Tur 202. Ja, hitro hiti čas tudi na dirki po Franciji in tudi v kolesarskem svetu. Tako se pač obrača prvi teden oziroma danes že šesta etapa dirke po Franciji. Za nami nov lov najboljših sprinterjev, mi pa smo znova v Turu 202 na Radiu Slovenija na Valu 202. Tokrat kot gosta pozdravljamo nekdanjega vrhunskega kolesarja, sedaj pa športnega direktorja pri Emiratih v tisti razvojni ekipi. Z nami je Jan Polanc. Jan, pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam. Igor Tominec pa še naprej poveljuje naši ekipi na dirki po Franciji. Še bolj severno v Franciji so še vedno na vzhodnem delu. Športni direktor naše ekipe, torej Igor Tominec, živjo. Ja, lepo si me povišal v činu. Hvala lepa in lep pozdrav seveda vsem. Z vami bom tudi danes v tem kolesarskem kramljanju Dare Rupar. Kolesarski podcast Vala 202. Če začenjamo znova pri Igorju Tomincu, ki je neposredno na prizorišču. Že včeraj smo vedeli, da danes še bolj ravninska etapa, še bolj naklonjena sprinterjem, ampak ko so kolesari v tem delu Francije običajno tudi tista neprijetnost, ki radi rečemo bočni veter, in tudi danes se ga niso mogli izogniti. Ja, bilo je nekaj malega dramatičnih trenutkov tudi za rumeno majico Tadeja Pogačarja, ki je v neki fazi etape ostal kar sam v prvi glavnini. Takrat je glavnina razpadla na dva dela in je druga zaostajala okrog 20 sekund. Ni bilo še prenevarno, tako da so Pogačarjevi moštveni kolegi to ujeli. Na koncu pa smo videli sprint velike skupine, v katerem pa se je tokrat kolo sreče obrnilo. Včeraj smo malo pokritizirali, kako se ne organizirajo v avstralski ekipi Jayco Alula, da naš Luka Mezgec pripelje vlak v zaključne kilometre, potem pa mora gledati nazaj, kje so moštveni kolega, predvsem kje je Dylan Groenewegen. Včeraj pa, kot bomo slišali tudi v izjavah, so imeli en krizni sestanek in ta je neverjetno hitro rodil sadove, tako da danes so bili optimalno organizirani in tudi nizozemski prvak Dylan Groenewegen je pokazal, da ima še naprej tako močne noge, da lahko v konkurenci najboljših svetovnih sprinterjev dosega zmage in je zdaj dosegel že šesto na Turu. Skratka, vsako sprintersko etapo do zdaj je dobilo drugo ime in vsakič je kar zanimiva zgodba povezana z vsem skupaj. Tokrat torej zgodba z Groenewegenom, ki na nek način njegovo zmago si vsaj nekaj odstotkov od nje lastimo tudi v Sloveniji. In moram reči, da danes smo razmišljali tudi o Emiratih in ne samo ti, tudi drugi so govorili o tem, da so se pa oni danes malo lovili, čeprav ima Tadej Pogačar vodilni v seštevku dirke okrog sebe same ase, da pa so ga ob tistem bočnem vetru kar pustili samega rumeno majico. Kakšni komentarji po koncu etape? Ja, niso jih dali. Tadej tokrat ni dal nobene izjave, ampak mislim, da ni bil pretirano, ne zato, ker bi bil kaj jezen na moštvene kolege, verjamem pa, da je Andrej Hauptmann pa iz svojega avtomobila s kakšnim povišanim tonom hitro sporočil po radijski zvezi, da je vrag odnesel šalo in da je takoj treba uloviti dano situacijo na cesti. In pravo srečo imamo, kot da bi zadeli bingo, da smo se danes odločili poklicati Jana Polanca, ki je še nedolgo nazaj vozil v karavani in to v dresu Emiratov. Jan, ko zapiha ta bočni veter, kolesarjem ni prijetno? Ja, ne, ni prijetno. Sploh težko je, no, ker Tadej ima zelo močno ekipo za vzpone in mogoče mu res fali kakšen kolesar, ki je močen po ravnini. Da, in bolj izkušen v takih situacijah.
Ampak ja, ni dobro, da je ostal sam in sigurno fantje bojo tudi mogoče jih slišali malo po dirki, ker te stvari se sigurno ne smejo dogajati. Je pa po drugi strani sreča, da je tudi tako dobro se zna voziti v skupini, da na koncu tudi se sam vedno najde nekje pot med tiste prvih 15 pozicij. Neverjetne so to sposobnosti. Kako se je včeraj ognil tistega znaka na tistem prometnem otoku? Kaj je danes počel brez težav? Seveda brez težav govorimo, ker je na koncu tak razplet, kot je bil, ampak že v tistem letu 2020, ko je na tistem vetru ostal tudi nekoliko zadaj, se je Vranžje dobro takrat znašel in potem priključil tudi tistim, ki so vozili v dresih takrat Jumba in enostavno je to prvi kolesar sveta. Ja, res je, dokazuje, no, da je z razlogom prvi kolesar sveta, ker res zna vse, no, se zna voziti, zna iti na klan, zna, ne vem, konec koncev se mi zdi, tudi če bi ga postavil v šprint, ne bi zmagal, ampak bi bil tam nekje od 10. do 20. verjeten v samem šprintu glavnine, ampak ja, je res kompleten kolesar in taki kolesari tudi zmaguje Tour de France in ja, bomo videli, kako bo letos, ampak zaenkrat do zdaj upravil vse z odliko. Igor, v tiste zaščitene kilometre na koncu, 3, 4 ali 5, prav neverjetno se vedno spredaj pripelje tudi rumena majica. Sam ves čas trepetam, kaj če ga kdo zbije, kaj ti tam so hitrosti, pa res hitre. Ja, dobro, mislim, vse izkušenje že veliko dobro, se vozijo Emirati z izjemo danes tega bočnega vetra, pa tudi Red Bull Bora Hansgrohe, vedno tudi pogledujem, kje se nahaja Primož Roglič in tudi njegova ekipa dobro opravlja te naloge. Bora ima bolj sestavljeno ekipo, ima tri močne fante Roglič v ekipi, tako da bi nekoliko lažje razrešili tako situacijo, kot je nastala danes, če bi, ampak je bil dobro postavljen svojimi tudi Roglič, tadej pa vemo, da njegova rumena majica se vedno vozi povsem spredaj, samo pač ena, dva, tri kolesarje mogoče ima pred seboj. Je to zelo zahtevno in moraš biti ves čas seveda na preži in ves čas napet, ampak čim bi malo si vzel trenutek premora, pa se zapeljal bolj v zadje, glavnine se ti hitro pripeti kakšna nepredvidena situacija. Zdaj človek, ki je osvojil dva tura in se še dvakrat boril do zadnjega diha za skupno zmago, ima zagotovo že izredno dobro preštudirano pozicijo v glavnini, kje treba biti na kakšen dan na točno določenem mestu. Jan, prav zanimivo je in to smo videli tudi že na Giro, kako rad je zraven, takrat v rožnati, sedaj v rumeni, ko se začenjajo dogajanja spredaj in tudi na sprinterskih etapah. Spomnim se v Neaplju, kako je celo potegnil svojega najboljšega sprinterja, kako je izničil prednost Narvaeza takrat, ko so prišli v Neaplj. Ravno tisti, ki vozi majico vodilnega. Drugi tega praviloma ne počnejo, tadejo pa to, kot da bi ga zabavalo. Ja, res je, ker tada enostavno ima rad dirkanje in bi rad dirkal vsako etapo, ne glede na to, je ravninska ali je gorska, ampak ja, se zdi, da letos na turu mogoče vseeno te ravninske mal bolj, bi rekel, sigurno zaključuje te ravninske etape in se drži nekje. V bistvu gledamo vedno prije skupaj z Vingegaardom, prije ta oba nekak tam favorita za ta tur, tako da je to tudi prav, ne, da ne riskira preveč take etape. Seveda smo Slovenci bolj pozorni na našega, na vodilnega, tudi Igor je omenil, da je ves čas na preži za Primožem Rogličem, danes smo bili ves čas na preži, kje je Jayko Alula, čeprav so razporejeni v različnih moštvih, vedno iščemo te naše fante in to je
po svoje logično, čeprav vemo dobro, da tekmujejo eden proti drugemu. Konec koncev je tudi Jan Tratnik bil danes, ko je zapihalo v službi Visme, ne glede na to, da bo naslednje leto ob boku Primoža Rogliča. Je lepo, ja, seveda, spremljati vse naše in da dobro delajo, ne vsi, ne samo Tadej. In je pa res, ne, vsak je v svoji ekipi in plačanje strani svoje ekipe, svojega delodajalca. In ja, tudi če bi verjetno Tadej ostal odzadaj danes na vetru in bi bil Tratnik od spredaj z Vingegaardom, bi moral seveda narekovati tempo, ampak ja, mi smo profesionalci in tudi če se kaj takega zgodi, ni nobene zamere, tako da ja, je pa lepo videti, no, da konc koncu kot Slovenec vsem prvošiš, ne samo seveda Tadeju, ki je v moji ekipi, ampak ja, tudi vsem ostalim. Ja, in prav zanimivo, vrsto let že spremljam vse skupaj, pa sem zadnjič močno navijal, da bi Roglič bil tretji v tistem sprintu, na koncu pa seveda mi je kapnilo hitro. Jasa Juzo je s tem rešil še 4 sekunde za svojega moštvenega liderja in enostavno se je potem tako izteklo. Na koncu pa ne vemo, 4 sekunde so lahko tudi v igri za končni uspeh. In ko vas imamo ravno na povezavi in ste naš gost v današnjem Turu 202, Jan, koliko in kako vi vidite vložek Juana Ayusa? Nekateri to že kar pretirano razlagajo, da ni najboljši pomočnik, da ne rad pomaga, da sta se celo nekaj sprla s svojim iberskim rojakom, Portugalcem Almeido. Ampak enostavno se ve v tej usmerici, kdo poveljuje in kakšne so naloge. Ja, mislim, Ayuso je seveda rojen, bi rekel, lider, ni on rojen pomočnik in sigurno se mu je mogoče nekoliko težje prilagajati tej vlogi, ki jo ima seveda na turu, biti pomočnik Tadeju. Z Almeido mogoče sta se sprla, ker že iz preteklosti vemo, zvojete, je bilo malo problemov, ampak se je to vedno rešilo, tako da tudi zdaj so vse rešili na turu, jaz verjamem, tako da je pa res, ne, dokler je Tadej na turu in prvi mož, seveda je celotna ekipa podrejena njemu in ne glede na to, ali je to Ayuso, Almeida ali pa jaz. Tako da take so stvari in takšna je hierarhija trenutno v ekipi UAE. Igor, imaš kakšne informacije iz tako imenovanega zaodrja? Ne, seveda nam ne bi postregli s temi informacijami. Rekel bi pa samo eno stvar, da če skupino ljudi zapreš skupaj za 3 tedne, da bo vedno vmes prišlo do kakšnih določenih zapletov, ker je to pa zelo, zelo dolga doba. Poleg tega so pa še prej bili skupaj na višinskih pripravah in tako naprej in vsi vemo, kakšna je dinamika kolektiva. Včasih gre malo bolje, včasih ki je tudi kaj zaškripa, ampak na koncu bomo pogledali rezultate 21. julija v Nici in če bodo takšni, kot so si v Emiratih zastavili, potem bo vse v najlepšem redu in bodo zagotovo vsi najboljši kolegi. Jan, ekipa Emiratov za Tour de France je znana že kar lep čas in jo niso spreminjali, ne glede na to, da so nekateri kolesarji zelo dobro odpeljali tudi Giro. Zagotovo je težko pomočniku odpeljati in Giro in Tour zapored, čeprav lider to zmore. Se je kaj govorilo, da bi se kaj spremenjalo pred turom, vsaj naven oziroma iz okolja Emiratov teh podatkov ni bilo, čeprav se je ogromno pisalo in govorilo tudi strani strokovnjakov kolesarskih, tistih, ki so nekdaj vozili svetovno serijo, da morda Emirati nimajo tega, kar ste tudi sami omenili, dobrega pomočnika za ravninski del za tistih 100-150 km etape na začetku.
teh 150 km največ bo imel dela Nils Polit za opraviti in verjamem, da bo on tudi najbolj utrujen kolesar po tem turu. Ampak ja, ne, enostavno se po Giro ni nič prav dosti razmišljali, da bi spreminjali ekipo, tudi te posamezniki, ki jih imamo zdaj na turu, so vsi tako kvalitetni, da bi v kakšni drugi ekipi verjetno bili lahko celo kapetani. Tako da ekipa je vseeno, mislim, da še vedno najmočnejša na tem turu. In po drugi strani, če se malo se obrnem na tisto zadevo za Juzo, tam v bistvu, če tako gledam, je po eni strani prav, ne, da ima fant ambicije, ker mogoče v eni drugi situaciji bo nekoč tudi kapetan na turu. In ja, verjamem, da nekoč lahko poseže tudi on po najvišjih mestih, seveda pa v ekipi ga bodo pripravili, da je pomočnik in je tudi na koncu pokazal, da je delo opravil tudi odliko tudi v tisti etapi na Galibije. Lahko bi tudi malo cinično, ker smo pač razmišljajoče po slovenskem oziroma v slovensko smer, ne po slovensko, da ne bi sedaj kdo razmišljal, da karkoli izničujemo, ima pa cmolo, da je v času Tadeja Pogačarja v karavani in če bo Tadej ustrajal toliko časa kot Mark Cavendish, potem je veliko vprašanje, kdaj bo prava Juzo tudi kapetan na turu. In tule me... Potem imajo vsi smolo zdaj, da živijo v času Pogačarja in Vingegorja. Ja, sedaj bom nekaj rekel, tudi v času Lensa Armstronga so imeli vsi drugi očitno smolo, ampak bomo videli, ko se bo zgodovina pisala in ko se končajo tudi ta obdobja, ki jih na srečo živimo tudi mi poročevalci. Še nekaj me zanima v povezavi z ekipami s to osmerico, je to stvar dogovora v ekipi, odločitve športnih direktorjev, ne vem, morda Gianettija, ki je glavni, ali ima pri tem besedo tudi kapetan? Ja, načeloma tisto ekipo ponavadi zbira ja, Mačini na Gianetti, seveda tudi mogoče v pogovoru z drugimi športnimi direktori, ampak ja, če ima tudi izredno željo kakšnega tekmovalca, se vedno tudi proba ugoditi, ampak ja, ta tekmovalec mora biti seveda z razlogom tudi dober in da ima sploh mesto v tej ekipi. Ja. Tako da, ja, načeloma pa ekipo sestavljajo seveda tisti na vrhu. In zanimivo, danes je Igor že rekel, da smo v sprintu, tako kot smo sedaj že nekako vajeni, stiskali pesti za Dylana Groenewegna, čeprav vemo, da ima močnega sprinterja tudi zasedba Bahrain Victoriousa, tudi Bauhaus je bil danes, Phil Bauhaus, precej spredaj, kot da bi bili, ne vem, na dirki po Sloveniji s ciljem na Kidričevi cesti v Rogaški Slatini. Groenewegen pa je ob koncu tudi povedal nekaj besed o tistem pogovoru, ki ga je Igor omenil na začetku našega današnjega pogovora. Yesterday we talked with each other, make a new plan and it went really well today and we grabbed the victory in the first week of the tour, so the pressure is now a little bit off for the whole team. So yeah, that's cool for the whole tour, but of course we want another victory. Ja, Nizozemec je po tej zmagi povedal, da so se z ekipo usedli in na sestanku zmenili, da je treba zaključke etap odpeljati drugače in danes smo že videli, da je to obrodilo sadove. Pravi, da je zdaj zmaga že dosežena v prvem tednu, kar bo precej sprostilo ekipo in da ne bo več pod pritiskom v nadaljevanju tura, ko si seveda želijo še kakšno etapno zmago. So pa taki pogovori včasih tudi zelo in predvsem dobro namerni, ko se dvakrat ne izide. Ste imeli radi pogovore takole po etapah? So si mnogokrat sledili, Jan Polanc? Mislim, ja, po etapah predvsem je zelo dobro, zelo dobro došlo, da se nekako naredi nek briefing, neka analiza in ja, se pogovori, katere stvari se mogoče treba popraviti in izboljšati in
da seveda naslednji dan ekipa bolj stoji trdno skupaj in bolj čvrsta in ja, da seveda ne stori čim manj napak na tej poti do tako željene zmage. In seveda za šprinterski vlak vemo, kako je treba biti uigran in konc koncev se tudi poznati med sabo šprinterji in te njihovi lead-out kolesarji in sigurno so naredili dober plan in zgleda se jim je danes izšlo. In Igor, zanimivo, šel je povsem po svoji strani, po levi, če smo ga čakali v cilju, pa po desni, potem je bil na ciljni črti hitrejši od lanskega junaka sprintu. Ja, tokrat vsi dobro izkoriščajo za veter je Jasperja Philipsena, tudi Cavendish je to na nek način izkoristil, pa danes Grunewegen, Luka Mezgec ga je potegnil, ne sicer do tiste točke, kot sta ponavadi izmenjena do 200 metrov pred ciljem, že pred tem se je Grunewegen odločil za svojo smer, ampak to je v bistvu inteligenca sprinterja, da oceni pravi trenutek za takšno potezo. Je tam potegnil prvega sprinterja lanske sezone tudi svetovni prvak Van der Poel, kajti ko se pa skriješ za njegov hrbet, je še lažje. Ja, Van der Poel je seveda vedno zraven, razen na tisti etapi v Torinu je imel tehnične težave nekaj kilometrov pred ciljem in takrat Philipsen ni mogel računati na njegovo pomoč, drugače pa Van der Poel jasno, da je svojo majico svetovnega prvaka eden najbolj vidnih v zaključnih sprintih kot pripravljalec Jasperju Philipsenu, ampak če tekmovalec ni v takšni formi, kot je bil lani, potem vidimo, da tudi najboljši možni pomočnik na svetu za sprinte, kot bi lahko poimenovali Van der Poela, ni dovolj za etapno zmago in če so pri Grunewegnu v njegovi ekipi danes se znebili tega pritiska, pri Philipsenu bo pa še kar nekaj časa trajal, ker jim enostavno ne uspe priti do lanske zmagovite serije. Očitno pa Emiratov sprinti prav močno ne zanimajo. Kako vi vidite, Jan Polanc, ta del tura z vidika nekoga, ki deluje v Emiratih? Ja, ne, ekipe Emiratov seveda šprinti ne zanimajo. Cilj na šprinterskih etapah je predvsem pripeljata, da je varno v teh zadnjih 5 kilometrov, ki so zdaj spremenili, seveda tudi to pravilo treh so spremenili na 5 kilometrov, tako da v primeru paca dobi isti čas in ja, ekipa ima nalogo pripeljati Tadeja v teh 5 kilometrov, potem pa tim varno še do naprej do ciljne črte. Igor, prav zanimivo temo je sedaj odprl Jan Polanc. 3 kilometri, pa 4 kilometri, pa 5, kar spremljam, že kar nekakšna zmeda, tudi tisti, ki pišejo ali pa govorijo o tem, niti ne vedo, kaj se dogaja na vsakem zaključku. Je sedaj dokončno 5 na vseh etapah ali drugače? To je poskusno pravilo in lahko je od 3 do 5. Mislim, da so na tem turu že preizkustili 4 km in pa 5 km. Odvisno je od tehničnosti zaključka posamezne etape in mislim, da bodo v nadaljevanju sezone šele povsem izkristalizirali pravilo. Mislim, da smo že v enem od podcastov nekaj o tem govorili, po moje bi moralo biti enotno, ne, da potem televizijski gledalec ne ve, a je danes 4 ali je 5. Če ugotavljajo, da je bolj varno 5 km, bi se po moje morali odločiti za 5 in da to drži na vsaki etapi, ne da mora potem ekipa imeti pred štartom vsake etape sestanek tudi na to temo. Bi pa rekel, da se stalno se premika na bolje glede varnosti na včerajšnji etapi, ki se je prav tako končala sprintom, torej zmago Marka Cavendisha, so imeli zadnjo krožišče 2,8 km pred ciljno črto. Sicer je dejansko potem še bilo eno krožišče 1,1 km do cilja, ampak kaj so naredili na prizorišču?
krožišče so odkopali, samo za potrebe tura so naredili skozi krožišče asfaltno plast v širini ceste, tako da ni prišlo do nobenega zavijanja ali zožanja na tisti točki in verjamem, da bodo praktično že takoj, ko je te etape konec, tudi tisto krožišče nazaj preuredili, nasuli zemljo in posadili rože. Skratka, da so naredili nekaj takega samo za etapo tura, kaže, da resno mislijo z večjo varnostjo na letošnji dirki in tudi, če pogledamo listo, koliko je bilo odstopov na dosedanjem turu, izredno malo in pravijo, da je to eden rekordnih turov v tem pogledu, da je po šesti etapi tako malo odstopov. In lahko bi rekli, tudi to je tur, zato je tur največja dirka v celotnem letu. Samo še tole, Jan, vodite sedaj ekipo Emiratov na teh dirkah razvojne ekipe. Tam ostaja pravilo 3 kilometrov ali je kaj drugače? Ja, ker zaenkrat vem, je 3 kilometre v bistvu. Edino, ne vem, če je seveda kaj drugače, tako komisar to sporoči ali pred dirko ali pa potem po dirko in v teh, se pravi, komunikatu o dirke. Ne. In sedaj le Dylan Groenewegen, ki smo ga kar nekajkrat videli tudi na slovenskih cestah, rad se pripravlja na Tour de France pri nas tudi o današnji pripravljenosti in konec koncev tudi o svojem zadnjem sprinterju pred njim, pred ciljem o Luki Mezgecu. Yeah, I was disappointed after yesterday, also because the legs are not perfect yesterday, because we sleep on altitude, and maybe that was the reason that I didn't feel really well. So then you lose also a little bit of confidence in the final. And yeah, Luka Mezgec did it really well in the final, but actually I can't follow him yesterday, but today it went really well. Bring me in a really good position, and on the end we got the victory. Tukaj je Dylan Groenewegen povedal, da se dan prej, torej na tisti Cavendishev dan, ni počutil tako dobro, da ni imel takšnih nog in da je najbrž to bilo zaradi tega, ker so spali na višini, ki očitno ni dobro dela regeneraciji pred takšno sprintersko etapo. Pravi, da mu je Luka Mezgec pripravil sprint že dan prej dobro, ampak da sam ni mogel tega zaključiti, da tokrat v tej etapi pa je bilo vse idealno, spet dobra priprava in na koncu tudi krona etapna zmaga. Lahko bi rekli za navadnega smrtnika, čudno, da to toliko vpliva, ampak Jan Polanc v kolesarskem svetu je vplival ogromno. Torej, spanje na višini je lahko težava tudi za pripravo. Ja, sigurno. Na višini ponavadi je vedno slabša regeneracija in lahko seveda tudi to vpliva na to, kako se kolesar počuti naslednji dan. Po drugi strani so pa imeli tudi dan prej težko etapo in tudi to opusti nekako mogoče malo utrujene noge in je pa zato en dan rabil, da se je spočil in danes seveda osvojil to zmago. Luka Mezgec je bil nasmejan, končno je uspelo Jakeu Aluli, nekako so delovali, kot je rekel Igor, povsem zgubljeno v etapah, kjer smo jih pričakovali spredaj. Miha Trošt se je ustavil pri Luki Mezgecu. Luka Mezgec, končno lahko rečemo, je prišla ta zmaga tudi za vašo ekipo. Ja, na začetku, kako zadovoljni ste? Ja, jaz sem neizmerno zadovoljna. Res super zmaga. Bilo je kar nekaj pritiska že po dveh neuspelih poskusih in tudi danes smo bili že malo on the back foot, če se tako izrazim. 2 kilometre do cilja, v šikani smo bili mogoče malo preveč zadi. Drl sem se, da je treba ohraniti mirno glavo in vedel sva, z Elmarjem sva točen vedela, kje se razširi cesta. Po levi sva ga pripeljala nazaj, potem pa ta zadnji krožen smo vedeli, da mora biti čim bolj spredi. Jaz sem sicer šprint začel odpirati po levi, ko sem videl, da mi ni sledil, bil je nekako na desni in pravilno se odločil. Mislim, po dveh neuspelih poskusih je začel malo dvom vase in
takrat šprinter začne vsako svojo potezo nekako razmišljati, preveč analizirati. In tudi imam dobrega športnega psihologa, ki mi je zjutraj povedal, da mu moram reči, da ne samo reagira, ne, ne razmišlja preveč in pač odklop glavo samo v finalu in tako naredil. Koliko olajšanja čutite zdaj ob tej zmagi? Ja, super. Mislim, upam, da je ta val se sprožil in da dobimo še kakšno. Je bil Dilan zjutraj kaj drugačen kot recimo preostale dni? Mogoče malo bolj tih, ja. To veš, da je jezen in dobro imeti jezenega Dilana v ekipi. Kako lepo je videti zmagoslavje, veselje vseh vaših moštvenih kolegov, pa tudi trenerjev, direktorjev in tako naprej. Ja, zelo veliko. Predvsem vemo, ekipa vedno pošilja nekak polovico klančarjev, polovico šprinterjev in ja, kada šprinterji zmagamo etapo, je to samo potrditev, da je odločitev pravilna, da nas pošlje na največjo dirko na svetu in upam, da dobimo še kakšno etapo. Kaj vam daje zdaj ta zmaga za nadaljevanje? Noč samo potrditev, kar smo že vedeli, ampak ja, kot sem povedal, po vseh neuspehih se nekako poseje ta kanček dvoma v šprinterjevo glavo in tega se treba čim prej otresti in tako kot danes je idealno. Morda samo še za konec, kako hitro ste izvedeli, da je Dilanu uspelo prvi prečkati ciljno črto? V bistvu pozen, sem glih prečkal ciljno črto nekih 300 metrov za njem in takrat sem slišal po radiju, ko so se začeli dreti in točno smo videli. Samo še tole kronometer jutri, kako zdaj? Počitek. Vse je povedal v nekaj besedah, mi bomo seveda v kronometru še kakšno rekli. Luka je bil navdušen ob tem, kar se je danes dogajalo, kot da bi zmagal sam, Igor. Ja, zagotovo, saj konec koncev vse zmage gredo, če tako rečemo, v skupni fond, če govorimo o nagradnem skladu, ki si ga potem moštvo, kolesarji in osebje razdelijo in za te bonuse pač garajo vsi skupaj in tako je prav, da seveda vsi, da so nagrajeni enako, sicer ne bi bili vsi pripravljeno enako odgarati v takšni etapi. Zagotovo se je Luka že pred časom odločil, ja, da bo sprinterski pomočnik in zdaj je njegova glavna naloga, da Grunewegna pripelje do zmag. Na Giro je imel podobno nalogo s Calebom Juvanom, ki pa je bil daleč od vrhunske forme in sploh ni resno kandidiral za sprinterske zmage in tudi še na vsaki etapi ga je izgubil in pogledoval nazaj in je bil potem Luka kar precej slabe volje na mnogih etapah letošnjega Gira, dokler je bil v konkurenci, dokler se ni v Livini ustavil in začel pripravljati za tur, kakorkoli že. Zdaj pa so se dobro pogovorili v moštvu in tudi očitno je trenutno Dilan Grunewegen precej močnejši sprinter od Caleba Juvana. Po tistem, kar smo videli, ne vem, v Torino ali pa včeraj, so se nekateri že začeli spraševati, zakaj ni Caleba. Hitro so pozabili, kaj je Caleb upravil na Giro. Je tudi v karavani bilo kaj teh namigovanj, da Dilan enostavno ne bo prišel zraven, ampak danes je v večini zaprl usta. Ne, sej vidimo po rezultatih, da je Grunewegen letos v bistveno boljši formi od Juvana. Konec koncev je Grunewegen v pripravi na tur dobil eno etapo po Sloveniji, pa dobil je naslov nizozemskega prvaka, skratka ima dinamit v nogah. Caleb Juvan pa ga nima trenutno, verjetno je zdaj že na kakšnih pripravah za Vuelto. Luka Mezgec bo pa rekorder v pripravi sprinta v letošnji sezoni na vseh Grand Tourih. In Luka Mezgec je imel danes že 51. tekmovalni dan v tem letu, zares močno zaposlen. Jan, tudi vi ste včasih imeli sredi leta teh 50 dni. To je enostavno res ogromno. Ja, res, to je veliko. Mislim, da sem imel jaz enkrat, če se ne motam, konca aprila že 54 dni ali nekaj tazga, tako da je kar veliko in seveda se nabere in Luka, če misliš, tako kot je rekel Igor, voziti v Elto,
bom mogel spet po tem turu si vzeti malo počitka, da se bo lahko ponovno pripravil na tritedensko dirko. So pa te ekipe, kot je Jayco, vesele že zgolj ene zmage. Vemo, kaj tur prinese, če zmagaš vsaj enodnevno, oziroma če zmagaš vsaj etapo. Ja, res je, tur je največja dirka na svetu in vsaka ekipa si želi vsaj etapne zmage in je to je v bistvu velik uspeh in tako smo včasih govorili, takšna etapa mogoče kakšni ekipi lahko tudi reši sponzorja za naslednja leta in je velik uspeh. Bi se dotaknil mogoče tudi prej Luko tove izjave, sem zdi, da je še najbolj vesel tega, da je Dylan zmagal, ker tako kot je Igor omenil na Giro je opravljal vrhunsko delo, pa Evan enostavno ni mogel slediti, ampak to se po moje začne dogajati, tako kot je Luka rekel, v bistvu kolesar začne preveč razmišljati in takrat ne sledi v bistvu niti svojemu lead-outu. Ampak takrat na Giro je potem Luka imel možnost, da tudi sam poskusi in bil tudi v deseterici celo na tretjem mestu, tule pa najverjetneje te možnosti ni, čeprav je konec koncev do konca še 15 etap. Šest etap, šest različnih moštev pri zmagi. Igor, je kaj odmeval na to pestrost zmagovalcev? Mislim, da je to zelo dobro za tur in da je pravilno, da se to kolo sreče obrača in da imamo več različnih zmagovalcev, bo tudi več zadovoljnih moštev po turu. Tour de France je dirka, ki nekako vpliva na proračune moštev, na sestavo za naslednje sezone. To je izjemno pomembna dirka, ne samo zato, ker pravimo, da je v srednjem delu sezone. Dobesedno sponzorji na koncu sezone pogledajo samo rezultate tura in se odločajo za proračune za naslednjo sezono, tako da po tej plati je zelo dobro, da je raznolikost na letošnji dirki. En faktor je, da Jasper Philipsen ni v lanski formi, kar pomeni, da imajo preostali sprinterji odprt boj za etapne zmage. Poleg tega je tudi, na primer, se večkrat zamenjala v prvih štirih dneh rumena majica, Tadej Pogačar jo je recimo en dan posodil Richardu Carapazu, kar je zagotovo tudi poteza, ki je zelo cenjena v kolesarskem svetu, da ni, ne vem, nekdo eden lakomen samo zato, da bi vse pobral sam. Mislim, da je bil namen, da jo prepusti tudi Remko Evenepoelu, ampak ta scenarij se ni izšel. Skratka, to so take drobne stvari v kolesarstvu, ki, ne vem, za Carapazovo moštvo EF Education Easy Post se moramo zavedati, da tudi ogromno pomeni, da so en dan dobili tistega levčka in rumeno majico in tako moštvo na koncu sezone lahko pride do svojega sponzorja in reče, poglejte, rumena majica na turu, pa ta in ta in ta zmaga in seveda je hitro lahko kakšen milijonček zraven pri teh proračunah, ki se sestavljajo in so vsako leto višji, da si lahko konkurenčen. Igor, vse več napisal pa je, kar se je potiho šušljalo že na Giro, da se bo iz kolesarskega sveta poslovil Ineos. Kaj bi to pomenilo? Vemo pa, da Ineos tudi še nima zmage dnevne na letošnjem turu. Ja, imajo pa veliko dobrih lovcev in verjamem, da jim bo uspelo, kaj ti predvsem Carlos Rodriguez mislim, da je sposoben kaj takšnega. Spomnimo se zaključka Dofineje, kako je pošteno zasolil življenje Primožu Rogliču skupaj z Američanom Jorgensonom. Ja, pri tem Ineosu smo pa že v preteklosti večkrat slišali nekakšne apokaliptične napovedi, pa se je potem na koncu vedno vse postavilo na svoje noge, ne vem.
V zadnjih letih se mi zdi, da so zamudili nekaj priložnosti, da bi pripeljali v svoje vrste kakšnega konkurenčnega kolesarja za generalno razvrstitev, in zdaj je že, vemo, to je moštvo, ki je kraljevalo pred 10 leti na Turu, sploh ni bil nihče niti blizu, zdaj pa so nekako kljub izredno močnemu proračunu, dolgo časa so bili najbogatejša ekipa na svetu, dopustili, da so jih mnogi prehiteli v tem boju za generalno razvrstitev, in mislim, da bodo morali v prihodnosti po tej plati delati bolje in pripeljati tudi kakšnega boljšega kolesarja. Sicer je pa pred enim letom, mislim, da bilo veliko, veliko govoric, da kupujejo tudi Rogliča, da kupujejo tudi Evenepoela, ampak pri teh stvarih nikoli ne vemo, koliko je bilo res in koliko ne, ampak ja, dejansko morajo ali pa se lotiti tako kot Bora, ki je sicer pripeljala Rogliča, ampak ni to njihov dokončni cilj. Računajo, da bi z mladimi imeni, tako kot so Emirati, to počeli v zadnjih letih, počasi začeli krepiti svojo sredino in postajati vedno nevarnejši na Grand Tourih. Jan Polanc, rekel sem, da ste ostali v kolesarskem svetu, poznate tudi za odrje, konec koncev pri Eneosu tudi veliko slovenskih fantov zaposlenih, sami veste kaj več o tem, tudi nekateri angleški tabloidi že pišejo o tem, da šefa Eneosa predvsem zanima ta Formula 1 in odkar je kupil Manchester United, predvsem nogomet. Ja, to je mogoče res, čeprav prav nekih večjih informacij nimam, tako da težko komentiram. Mislim pa, da ekipa in je vsa, če se omakne sponzor, bodo našli nekaj novega ali pa mogoče celo že imajo. Tako da ja, je pa res, da odkar so se na sceno pojavile tudi druge ekipe z nekak enakim budžetom, niso več dominantni in ja, bojo mogli postoriti nekaj več, če hočejo ponovno osvojiti kakšno največjo dirko. In Milan Argen je že pred letom ali dvema, včeraj smo ga gostili v našem Touru 202, dejal, da v tem trenutku na svetu obstajajo 3-4 kolesari, ki bi jih vsakrat imel v svojih vrstah, ampak imajo zapečatene pogodbe. Tudi Igor je omenil, da se je veliko govorilo o Rogliču pa o Evenepoelu, da se bosta premaknila na otok, ampak na koncu se iz tega ni išlo nič. Kakorkoli obrnemo, tudi Bahrain Victorious je še med ekipami, ki še nima zmage. Mojca Breskvar pa je danes ujela njihovega športnega direktorja Gorazda Štanglja. Gorazd, zdi se, da ta etapna zmaga v teh sprintih ni tako daleč, danes peto mesto. Kaj morda zmanjka na koncu v teh zaključkih? Ja, vedno je pozicija ključna, ne? In za to idealno pozicijo se vsi borijo, ne? Se pravi, biti za Philipsnom, biti za temi najboljšimi sprinterji, ne? Vsi imajo isto strategijo, vsi si želijo biti na tem kolesu, ampak tam je enostavno borba velika. Ja, danes nikakor ne moramo reči, da smo zadovoljni. Fil je res imel dobre noge in visoko hitrost v zadnjih 100 metrih, vendar preveč iz ozadja. In, ja, glede na rezultate ali okoliščine bi rajš videl, da bi prezgodaj začel šprintati in bi bil na koncu drugi, tretji, četrti, ko da začne iz slabe pozicije in prepozno, pa je 10 metrov po cilju že skoraj prvi. Ne? Tako da, ja, timing je problem, pozicija je problem, ampak vsi želimo isto. Na koncu tej, bi rekli lead out, tej vlakci vedno razpadejo. Zopet podoben dan z kontra vetrom na koncu, ko enostavno ekipe niso več složne in je nekakšen, bi rekel, kontroliran kaos na koncu. In ja, tisti, ki se v tem najbolj znajde, danes je Groenewegen. Upamo, da se bomo kakšen dan tudi mi. Dejali ste ta veter, kako ključnega pomena je bil danes, koliko dodatne nervoze prinese to pravzaprav v vse ekipi?
Ja, ogromno, ne? To je eno samo ena sama nervoza, se ste videli potem te največje ekipe so bile dejansko od štarta do cilja na čelu, ne vem, če ste videli, Tratnik je najbrž prevlekel več kot pol etape danes in tudi mi smo poskušali biti tam nekje. Žal je prostora spredaj mogoče za 6 do 8 ekip, ne moreš biti vedno, enkrat si, enkrat te zrinejo, drugi so drugi zrinjeni. Ja, ogromno nervoze, te dnevi so vedno podobni, ne? Vsi se bojijo, kaj se bo zgodilo, na koncu pa je, se ne zgodi nič. Potrošena energija pa je, če bi jo lahko zmerilo, včasih celo večje kot na eni gorski etapi. Za konec samo še to, zdaj vas čaka kronometer, kako se ga boste lotili kot ekipa, a boste šli vsi na polno, boste šli samo z določenimi, kakšen je načrt za kronometer? Ja, še vedno imamo v generalnem 3 tekmovalce in te 3 bomo prav gotovo jutri poslali na še enkrat na ogled proge in potem 100% na dirko, vsi ostali pa bojo si privoščili tak pol počitek, se pravi Buitrago, Bilbao in Hejk, prav gotovo na polno. Slišali smo precej bolj razočaranega Gorazda Štanglja, kot je bil prej Luka Mezgec. Ja, v kolesarskem svetu nekaj šteje samo kolesar, ki dvigne roke na cilju. Ja, res je, v bistvu na takih, predvsem na kolesarstvu, na etapnih dirkah šteje samo zmaga, ker v bistvu praktično drugega, tretjega na stopničkah ni. In ja, seveda, če si blizu, pa ti ne rata, si vidno razočaran in verjetno tudi v ekipi Bahrajna so bili peti blizu, ampak to je še vedno premalo za veselje in pa seveda tudi za samo ekipo. Ampak vražje je na mestu tisto razmišljanje. Bolje bi bilo, če bi začel prej, pa bi bil drugi, tretji, kot pa da je začel prepozno, pa bil na koncu med najhitrejšimi, ampak črta je bila prehitro. Ja, črta je bila prehitro. Tudi vedno včasih raje rečeš, ne, bi raj videl, da bi bil drugi, tretji, zato ker nisem mogel, ne pa zato, ker pač nisem... V bistvu sem imel dobre noge, pa sem prepozno začel, tako da je kriv, da v bistvu, če je imel možnost za zmago njegovo oziroma slabo upravljeno delo in ja, mogoče bi več sreče v naslednjih etapih, ker tura, vemo, še ni konec. Je pa njihov šef Milan Rđen Igor že včeraj razkril, zakaj takega, da zmagaš, rabiš ali nekaj sreče, na vsak način ne smeš uporabljati zavor, ali pa predvsem moraš imeti boljši lead-out, kot ga v tem trenutku imajo pri Bahrajnu. Ne, mislim, da ni težava v lead-outu, po moje, da v samem tajmingu in pa v izkušnjah, ne vem, mogoče se jim bo išlo, govorijo v zadnjih dneh, da je Phil Bauhaus njihova največja možnost za etapno zmago na letošnjem turu. Mogoče pa bo treba razmišljati o tem, da se bo počasi ta tehtnica nagnila na stran Mateja Mohoriča, da bo on postal njihova najboljša priložnost za etapno zmago na letošnjem turu, ampak morajo priti pa tudi prave etape. To so pa tiste povezovalne etape, ki pridejo nekako nekje na sredini tura na vrsto in takrat je potem tudi priložnost za Mohoriča ali pa še koga, sej konec koncev imajo več podobnih lovcev, tudi nizozemec Wout Poels je podoben kaliber kot Mohorič, da bo lovil kakšne bege in skušal na ta način priti do zmage. Pa Britanec Fred Wright je tudi podoben tip. Imajo sestavljeno ekipo in za generalno in za sprinte in za bege in bomo videli. Mislim, da imajo več možnosti za to, da jim uspe, ko bodo na vrsti tiste srednje povezovalne etape v drugem tednu tura, predvsem pa tudi tista makadamska bi lahko ustrezala Mohoriču v 9. etapi, ko se bodo po Makadamu vozili na vinskih cestah šampanje. Skratka, počakajmo.
vendar le šele 6 etap mimo in zdaj eno ekipo odpisati, da ne bo šlo, da etapne zmage je zdaj veliko prezgodaj, še zlasti glede na raznolikost zmagovalcev na letošnjem turu. In tega niti nismo želeli, kajti slišali smo tudi Milana Ržena, zanima jih vsaj ena dnevna zmaga v nedeljo, kot si omenil, po šampanji, po vinskih cestah. Sedaj pa tisto, kar karavano čaka jutri. Najprej naš vodilni, torej Tadej Pogačar, razpreda o jutrišnjem kronometru. Ja, mislim, da po Giru lahko rečemo, da smo še naredili korak naprej, kar se glede tiče kronometra, opreme in tudi same pripravljenosti, tako da ja, jaz grem čim bolj samozavestno, ampak ja, nas čaka težek boj proti Remku tu, Primožu in pa tudi Jonas zna dobro pelet, tako da bo zelo, zelo tesno. Tadej kot Tadej, zelo, zelo pragmatično. Ja, Tadej se zaveda, da je Remco Evenepoel prvi favorit tega kronometra in da se mu morda obeta kakšna sekunda izgube v primerjavi z Belgicem in Remco se lahko zgodi, da bo jutri krepko vstopil v boj za vodilno pozicijo na letošnjem turu, glede na to, da pred samim začetkom je marsikdo rekel nekako v slogu, ali je Remko sploh resen kandidat v tej konkurenci, da bi se lahko boril za rumeno majico, za vodstvo na turu, ampak je dokaj raven in tudi ne predolg, samo 25 km dolg kronometer, tako da mislim, da se ne bodo ustvarile tako veliko razlike. Mislim, da bo Tadej proti vsem ostalim razen proti Remku pridobil nekaj časa. 200 metrov višinskih bo na tem kronometru, za 200 metrov se bodo dvignili in po svoje je ta kronometer skrajšana kopija tistega, ki bo na sporedu zadnji dan tura, takrat bo pa dolg 33 km in se bodo dvignili za 400 metrov na trasi, skratka tole bo ogrevanje za tistega zadnjega, ki bo pa res odločilen, tokrat bomo pa pač dobili kar nekaj odgovorov, kako močen je za Tadeja, imamo že vse odgovore v letošnji sezoni, za Remka, ki je tudi na Dofineji šel samo na to, da dobi kronometer in ga je, smo dokaj prepričani, da bo hiter, tukaj pa sta zdaj Primož in pa Jonas, da vidimo, ali se tudi ona dva lahko približata vrhu, morda celo kdo naredi veliko presenečenje in odozame etapno zmago. In Jan Boštjan Kavčnik, ki skrbi za Primožovo kolo, oprostite, Boštjan Kavčnik, ki skrbi za Tadejovo kolo, je že na Giru omenil v pogovoru, ki sva ga imela, da je letos kolo, ki ga uporabljajo pri Emiratih za vožnjo na čas, precej boljše, kot je bilo v preteklih letih in to se dokazuje tudi na letošnjih dirkah in da bo do tura še izboljšano. Koliko veste o tem? Ja, v bistvu res eno, predvsem so delali na teži kolesa, in ja, samo kar dobro zmanjšali težo kolesa, kar je pa za letošnji tur zelo pomembno, predvsem tisto je zaden kronometer, ki je razgiban in ja, je zelo važna tudi teža, ki seveda bo pomembnega faktorja, tako da aerodinamika, mislim, da prav dosti sprememb ni bilo, so bili kakšni detalji, ampak ja, fokus je bil predvsem na težo kolesa. In še prvi favorit za jutri, Remco Evenepoel. Yeah, I feel very motivated. I think it's a time trial that I've been looking forward to already for quite a long time. It's quite close to Belgium, so I hope that there will be a lot of Belgians coming. And in the end, yeah, I think I will just do my best and just give the maximum and then I hope to get a stage win tomorrow. Remko pravi, da je dolgo časa čakal na to etapo in da bo to njegova prava priložnost. Obenem je pa vesel, da je to zelo blizu belgijske meje. Pričakuje veliko belgijske vzpodbude, ob cesti je pripravljen in
tudi sam mislim, da smo blizu tega, da Remko doseže tudi prvo etapno zmago na Turih. Bomo videli, kaj se bo jutri razvijalo. Remko je vsaj na papirju favorit, ampak papir je papir, dirka je dirka. Sta prepričana, da bo jutri po etapi v rumeni majici še vedno Tadej Pogačar? Ja, mislim, da 45 sekund ne bo razlike, ker Tadej je naredil v letošnji sezoni tudi dodaten korak naprej v kronometru, pa že prej vemo, da je bil eden najboljših na svetu v tej prvini. Remko je močen na teh pretežno ravninskih kronometrih, tako da lahko odnese nekaj sekund, mislim pa, da ne 45. In še Jan, vaša beseda je zadnja. Ja, jutrišnji kronometer se tudi meni je zelo pomembna, ampak mislim, da bo na koncu dneva še vedno v rumenem Tadej. Videli smo pa že mrsikrat, da tudi favoriti ne zmagajo vedno, tako da počakajmo in bo jutrišnji kronometer in bomo videli, kako stvari stojijo. Rekli ste, favoriti ne zmagajo. Kdo bi lahko presenetil, da ne bi bili ti, ki so na prvih petih mestih tudi jutri na vrhu? Težko reči, ampak favorita sem v mislih imel Remkota, ampak mogoče bosta pa Tadej in Primož jutri prva. Najlepša hvala obema. Najlepša hvala najprej Janu Polancu, da ste si ob svojem delu, ki ga ni malo, s to razvojno ekipo vzeli čas za poslušalce Tura 202 in pa seveda tudi hvala lepa, da je z nami tudi naša reporterska ekipa, ki jo v naših pogovorih zastopa Igor Tominec. Slišali pa smo tudi oba njegova in naša sodelavca, torej Mojco Breskvar in tudi Miho Trošta. Slišimo se znova po koncu sedme etape. Tur 202.